večer vsem skupaj. Lep večer. Danes imamo lepo priložnost slišati akterje v enem zelo pomembnem trenutku nastajanja slovenske države, in sicer kako so se sprejemali osamosvojitveni akti. Lansko leto, decembra, 23. decembra, smo se v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve zbrali, ustanovili in naredili tudi program. In nameravamo skozi javne tribune na vse načine pripraviti pregled dogodkov in predosled dogodkov izpred 20 let. Včeraj smo v tej isti dvorani poslušali razorožitev, kako je potekala razorožitev teritorijalne obrambe. Prejšnji teden smo imeli javno tribuno na temo mednarodnega priznanja. Dogodki pred 20 leti so se silno hitro razvijali, tako da, da so se včasih zavozlavali in razvozlavali skoraj od ure do ure. No, in temelj vsake države je seveda akt o ustanovitvi, če lahko tako rečem. Tukaj lahko z velikim veseljem pozdravim naše današnje goste. Dr. Tone Jerovšek je bil takrat predsednik zakonodajno-pravne komisije in kasneje ustavni sodnik. Gospod Anton Tomažič ga je kasneje nasledil kot predsednik zakonodajno-pravne komisije. Profesor Rajko Pirnat je bil v prvi vladi minister za pravosodje, sedaj je dekan pravne fakultete. In dr. Miro Cerar je bil takrat svetovalec za ustavna vprašanja, danes je pa mednarodno pravna zvezda. Tako se pa prosim sodelujoče za besede. Ja, spoštovane gospe in gospodje, meni so rekli, da naj začnem. Zato, ker jaz bi po logiki zgodovine bil nekako starorežimski, ker sem bil še v prejšnji skupščini nedemokratični predsednik zakonodajno-pravne komisije. Moram povedati, da nisem prišel na to mesto z politike, pač pa z mesta sodnika Vrhovnega sodišča, in zanimivo me je poklical nek dan takratni potencijalni mandatar za predsednika, gospod Pocrč, in ki ga osebno nisem srečal do takrat nikoli. In me je vprašal, če bi prevzel mesto predsednika zakonodajno-pravne komisije. Moramo povedati, da preden sem šel iz slovenske skupščine, sem 20 let delal v zakonodaji, službi za zakonodajo, ki še danes obstaja. In je to verjetno navezna okoliščina, da me povabijo za predsednika zakonodajno-pravne komisije. To sem mu za uvod. Drugo, imam neke papirje, se uproščam, nisem imel časa, da bi jih šel vse prebrati, pogledati in tako naprej. In sem odprl spletno stran in kliknil osamosvojitev Slovenije, osamosvojitveni akti in podobno. In tam se bom odpre cela plejada raznih papirjev in moram reči, da sem bil zelo razočaran, kajti tega 20 let zdaj nisem naredil. Namreč, kako potvorjena je resnica o nastanku slovenske države in osamosvojitve. In zlasti iz vidika, katerim dogodkom so dani izredno pomembni poudarki, in kateri so samo navrženi ali omenjeni, ali jih pa sploh ni. Zdaj pa, ker imamo baje samo 10 minut vsak, samo par stvari, ki morda niso slovenski javnosti dovolj osvetljene. Jaz jih doslej 20 let nisem govoril, razen pred enim letom na znanstvene sreče na Filozofske fakultete v Ljubljani in Mariborske, kjer so govorili o prvih demokratičnih volitvah, in so me baje povabili kot edinega, ki ni iz vrst, sicer, ki je bil sicer v skupščini takrat, drugače so bili tam samo učitelji, zgodovinari
in tako naprej. Meni so pa dali tudi možnost kot učitelj ali profesorjo fakultetnemu, da tam spregovorim. Najprej se je bil stavil pri leta 1988, torej nastanek Slovenske kmečke zveze. Omanove Slovenske kmečke zveze. Politika je želela ustanovitev preprečiti. Zato je želela imeti pravni alibi. Socialistična zveza je namreč vprašala vlado, naj da odgovor, ali je po naši takratni zvezni in slovenski ustavi možno poleg petih družbeno-političnih organizacij ustanoviti še nadaljne šesto, sedmo in tako naprej. Takrat smo imeli sekretar oziroma komitet za zakonodajo, ki ga je vodil dr. Miha Ribarič, in tam so za vlado pripravili strokovno mnenje, v katerem so opredelili, da razen petih družbeno-političnih organizacij, Zveze komunistov, sindikatov, borcev, mladine, ni možno ustanoviti drugih družbeno-političnih organizacij. Vendar tega mnenja niso poslali socialistični zvezi in Omanu, ampak so zahtevali naj se do tega opredeli skupščina Slovenije takratna. Tam so posklenili v našem predsedstvu, jaz sem bil član tega predsedstva, ki so ga sestavljali vsi predsedniki zborov, podpredsednika in predsednik skupščine in predsednik zakonodajne in komisije za mednarodne odnose. Da naj mnenje da zakonodajno-pravna komisija. Jaz sem sklical vse jo zakonodajno-pravne komisije in tam smo skoraj 3/4 dneva razpravljali o ustavno dopustnosti nastanka Slovenske kmečke zveze, ki jo želi ustanoviti Ivan Oman, gospod Ivan Oman. Vlada je zastopala stališče, da ni možno, je bilo pa zanimivo, da kasnejši sekretar te službe, Lojze Janko, ki je bil poleg dr. Miha Ribariča, seveda tam zagovornik in razpravljalec in utemeljitelj, da to ni možno, je svojega šefa nekako proti koncu razprave zapustil v podpiranju nasprotnega stališča. No, po tej razpravi smo glasovali in izglasovali mnenje, ki sem ga jaz predložil našim takrat delegatom te zakonodajno-pravne komisije. Seveda, vsi so bili pa pravniki, čeprav so bili iz DPZ-ja, Zbora združenja dela in tako naprej. Z enim glasom večine, torej, da je možno ustanoviti Slovensko kmečko zvezo in tako je socialistična zveza odstopila od kakršnihkoli nadaljnih postopkov preprečevanja Omanove, torej ustanovitve te kmečke zveze. Mogoče se ostavim v letu 1989 pri mitingu resnice in preprečitvi. V teh dokumentih, ko jih beremo, je nekaj odstavkov, kako je Milica preprečila miting v Ljubljani. Najprej ga je bilo treba preprečiti, torej na podlagi politične odločitve, da mitinga ne more biti, potem je pa policija samo izvajala nalogo tako kot v vsaki državi. Ne? No in, ne vem, zgodba čisto na kratko, je zelo dolga, je taka, da sem zjutraj ob 7:30 prišel v službo in mi tajnica pravi, pri predsedniku Potrču so zbrani gospod Ertl, potem gospod Janez Bohorič, predsednik izvršnega sveta, in Pavle Svete, svetovalec v službi zakonodaje vlade, oziroma tam tega, te službe. Če pridem tja, grem, tako je dol, in mi predsednik pravi, tu so tovariši, včeraj je bilo sklenjeno ali pa nekako dogovorjeno, da bi bilo potrebno jutri na vseh zborih skupščine sprejetnik akt o načinu odvijanja mitinga v Ljubljani. In da bi seveda v takih primerih, ko ni bilo zelo jasno, kam bo ta, kjer resor bi to zapasalo in spadalo, bilo najbolje, če bi zakonodajno-pravna komisija pripravila nek odlok o načinu odvijanja. Te neke strokovne podlage pa bo dal minister za notranje zadeve. Jaz sem rekel, jaz niti slučajno ne bom pisal takega odloka, niti slučajno ne bom sklical zakonodajno-pravne komisije, ker ste sklepali o načinu odvijanja, ker tam sklenite tudi, kako se naj odvija, če ga boste dovolili. Zdaj pa moram še to povedati. V nekaterih primerih gospodu Potrču dela slovenska javnost nekoliko škode. On se obrne
iz tistega fotelja k svoji mizi, na kateri je telefon, dvigne, ja, in jaz pravim, kar naj predsedstvo odloči, se obrne, dvigne, pravi tajnici, pokličite gospoda Stanovnika. Pokliče gospoda Stanovnika in pravi, Jerovšek ne bo sklical zakonodajno-pravne komisije in tudi odloka ne bo pisal. Pravi, daj skliči predsedstvo. In tako smo je odločil, da bo sklical in smo romali k Stanovniku in smo tam 3/4 ure približno čakali, mi, ki smo tja prišli, ni pa bilo predsednika Šinigoja, so ga pripotrčil upravičil takrat za tega, ker je tisti dan bil pri deželnem garvarju na Koroškem in ga je Bohorič upravičil. No in potem je tam razprava tekla, zdaj nimam časa, ker je bila dolga. Jaz sem skoraj bil kvalificiran, da kot zakonodajni predsednik, tako rekoč, preprečujem ustavno pravico združevanja in zbiranja. Ampak nek zelo ključen dogodek je bil član predsedstva, nekdanji rektor Fabinc, če se spomnite, ki je rekel, bil sem včeraj pri hrvaškem rektorju, gospodu Supku, akademiku Supku, na vseučilišču, in je rekel, vas bodo prihodnji teden zmleli v Sloveniji. Tako kot je bilo na Kosovo in tako naprej. No, ne bom razpravljal, zdaj več razlagal. Odločitev je bila in vprašanje, a odlok o prepovedi boš pa napisal in sklical zakonodajno? Sem rekel, absolutno. Danes, jutri bo na sejah odlok, ki je objavljen v Uradnem listu o prepovedi mitinga v Ljubljani. Od tu naprej je pa res, pa še to moram zapovedati, tukaj še ta dodatek, ko sem jaz, prednji smo šli tja na predsedstvo, rekel gospodu tovarišu Ertelu, ne takrat gospod Ertelu danes, ja, ampak je to rešitev in on je povedal, da je pač sa neki dve varianti sicer pripravljeni in da on ima tudi varianto o prepovedi izdelano, ampak da je nekako včeraj bilo bolj, da bi dovolili, ker smo pač država, ki ima ustavo, svobodo združevanja, zbiranja in tako naprej, ne. In da on ima tudi to drugo varianto da izdelano. In tako je potem prišlo do te prepovedi. Volitve. 89. leta so bile prve volitve, zakon je bil sprejet, oziroma se popravljam, volitve so bile 90. 27. decembra smo v takratni skupščini sprejeli zakon o prvih demokratičnih volitvah, ki je bil pravzaprav zakon o demokratičnih volitvah v bistvu najbolj za DPZ, ne pa za ostala dva zbora, ne, glede na naravo in funkcijo in način formiranja. No, tu bi rad povedal, da smo na nekem seji predsedstva te skupščine sem jaz odprl debato, da ta razprava, ki vodi predsednik Socialistične zveze, gospod Smole, je popolnoma brezplodna in ne bo pripeljala do nikakršnega volilnega zakona. Se veste, da so se mesece in mesece pogajali, razpravljali o modalitetah, o možnostih, o načinu, o formiranju skupščine in tako naprej. In da naj to funkcijo Socialistični zvezi vzamemo, ker itak ni družbeno-politična organizacija tista, ki bi pravzaprav pripravila zakonodajo za slovenski skupščino. Potrč se je takoj v tistem predsedstvu, nekateri so bili nekoliko presenečeni nad to, da bi to naredili, takoj odločil, da to tudi storimo in to funkcijo torej gospodo Smole to vzamemo. In tako je predlagal, da naj kar ustanovimo posebno skupino delegatov, ki bo pa imela že politično alternativo noter, ne, in naj jaz prevzamem vodenje te skupine in sem jo tudi prevzel in mi smo takrat v tisti skupini pripravili prvi zakon o volitvah, v njega pa povabili tudi med drugim gospoda Omana, kot veste, Krivic je bil noter, Pošak je bil noter in tako naprej. Bom še to povedal, jaz sem v tisti skupini zagovarjal večinski sistem. Naša takratna politična opozicija je bila skeptična, je nihala, na vsaki seji se ni vedelo. Celo Pučnik Krcmalancmana, lahko rečem, ne, mi ni skoraj popolnoma zaupal, ne, kasneje smo govorila, je rekel, takrat smo naredili napako, da nismo šli v večinski sistem, ker v tem primeru bi dobili seveda prevladujočo moč v družbeno-političnem zboru, ne. Ampak
In seveda tudi vsa politika je nenehno taktizirala, da včasih na kakšni seji že niso več vedel, kam pela to skupino, ne, ker so bili vedno iz partije, iz ZDR-ja, drugi ljudje, enkrat je bil Bekeš, enkrat ne kdo, in so nihali med tira varianta bi bila za koga ugodnejša, kar je pa seveda legitimno, ne, vsak se bori za svoj položaj. No, in potem smo dobili tak zakon, kakršnega so dobili, in volitve so bile izpeljane. Zdaj sem vredno že izčrpal, pa ne bi moril, imam še en par stvari. Kar? Tako. Če bi dve besedi povedal o plebiscitu in pripravah na plebiscit, ki je bil izveden 23. decembra. Namreč, tu imamo zdaj mi o pripravah na plebiscit in o Poljčah in nekateri ste tu sedeči tudi tam bili, že kar nekaj variant in o zaslugah in kako je zadeva tekla. Ne. Še najbolj točna je tista analiza in tisti prikaz, ki ga je dal v 100 strani debeli knjižici gospod Danilo Slivnik, takratni glavni urednik Dela. So ga sicer napadali, da je po svoje prirejal dogodke, kako so bili. Moram pa zdaj za zgodovino, to sem pa tudi v Mariboru povedal, in takrat, ko je gospa Rosvita Pesek promovirala svojo knjigo, še enkrat povedati. Brez Jambreka ne bi bilo slovenske osamosvojitve in plebiscita, ali pa vsaj takrat ne. On je bil predsednik Ustavnega sodišča, jaz pa njegov podpredsednik. Enkrat se diva v moji pisarni in sem mu rekel, ti to pa ni več v skladu s tistim, kar je Demos obljubljal in to osamosvojitev. Zdaj so se usedli, mislim, da kar s temi besedami, Bučar v parlament, Janša na ministra, za ministra, za obrambo, Bavčar za notranje zadeve, Peterle je v vladi, nič pa ni o osamosvojitvi. Pravi Jambrek, greva k Bučarju, predsedniku skupščine, pa se o tem pogovoriva. In pravim, daj, ja, kar zdaj. In ker je ustavno sodišče vizavi parlamenta, se odpraviva. Prideva tja, tajnico reče, vas smo prišla k predsedniku, odpre, kdo pa je, ta dva, kaj pa hoče, ta je rekel pri priprtih vratih, ja ne vem, greva not, naroči neko kavo, to tako ni naredil kot Gorenci veliko krat, ampak, to je šala. Jambrek mi je pa med potjo rekel, veš, kaj sem bolj prijatelj z, ali pa sem prijatelj z profesor Bučarjem, daj mi ti povej, zakaj sva prišla. In smo povedal, da sva prišla z namenom, da on skliče vse zbore slovenske skupščine, na kateri se sprejme odločitev o osamosvojitvi. Doktor Bučar je gledal na nekoliko, potem pa pravi naslednje besede. To še ni primeren čas za osamosvojitev. Mi smo kot sijamski dvojčki vezani na osamosvojitev z Hrvaško, oni pa sploh niso pripravljeni. In je odklonil sklic vseh zborov za odločitev o plebiscitu. Jaz sem pa na to reagiral, da je to popolnoma napačna ocena stanja in da je Janša bil pri Jambreku neki dni nazaj in mu je rekel, da razmere so izjemno slabe, vse slabše so in za osamosvojitev bodo vse slabše možnosti. Bil je tako besen, da nam je zapustil. V pisarni midva sva spila kavo in šla na ustavno sodišče. Potem smo pa so se pa štirje sestanki zgodili z Pučnikom, ki je rekel, da bo uredil vse v Demosu, z Janšo, Jambrek nekaj sestankov imel, pa z Bavčarjem tudi, in poklicala sva na ustavno sodišče dr. Zagožna, kasnejšega predsednika stranke, ne, ki je obljubil, da bo sklical
Demosov klub poslancev, vas, tu nekatere sedeče, ne? In da bo tam dal neke točke gor, potem pa ne bodo te točke, ampak bo osamosvojitev. In tako je tudi bilo in tam smo potem predstavili, najprej so govorili Bučar, Janša, Bavčar, potem smo mi v treh referatih predstavili način osamosvojitve, jaz sem govoril o pravnem načinu, kako prevzamemo funkcije, ki jih ima federacija v Republiko Slovenijo in kakšne pravne akte približno bilo potrebno sprejeti. Zdaj, tu noto mes je bilo pa še ogromno dogodko, veste, da po Poljčah, da je bil na isti dan tudi sestanek v Parizu, kamor je šel naš takratni predsednik komiteja, gospod Rupel, skupaj z Lončarjem, ker mi mu nismo več dali mandata Lončarju, da nas bi zastopal tam in da je tam videl oziroma vzel depešo State Departmenta, ki je rekla, preprečite po Bakerjevem naročilu vsakršno osamosvojitev ali pa odcepitev republike. Glejte, povem še dve besedi. Resolucija o predlogu za sporazum razdružitev s SFRJ je bila sprejeta 91. leta in bili so seveda nekateri razgovori, o katerih danes slovenska javnost ne ve ničesar. V bistvu vemo enih par ljudi. No in bom vam na tem znanstvenem srečanju sem jim pokazal, nisem pa zgodovinarjem, gospodu Repeto in še nekaterim tam hotel dati papir, ja sem jim pa omogočil, da so ga takole prelistali poleg mene. 26. marca je profesor Bučar kot predsednik, ja, še to moram reči, seveda, potem pa, ko je bil odločitev o plebiscitu sprejeta v Poljčah, ne, je pa seveda profesor Bučar za vso zagnanostjo, odgovornostjo, načinom kakršnega ima in je njemu imanenten, seveda delal in ima neminovne zasluge za slovensko osamosvojitev. Ampak takrat je imela njegova ocena, da je treba čakati na Hrvate in da še ni čas za plebiscit. No, recimo, mi smo na podlagi te resolucije bili v Beogradu in to predsednik Bučar, Jambrek, jaz in Lojze Janko, na neki večerni nočni seji, na kateri je zvezna skupščina, predsednik dr. Slobodan Gligorijevič je predlagal, razpravljali o mirni razdružitvi z Jugoslavijo. Mislim, da imam enega od treh zapisnikov, meni je bil osebno poslan, tako da mislim, da nikom bo vzel. Glejte, še zdaj nas ima takele farbo, tukaj notar je, sem tega lahko malo pogledali kasneje, tipka na stroje. Tu pravim, v prilogu vam informacije radi dostavljamo neautorizirane stereografske beležke, sjednice o mirnom razhodu Jugoslavije. Zaključujem na kratko, dr. Bučar je tam tako trdo, ostro povedal, da mi nismo prišli sem, da bi se pogovarjali o načinu neke federacije ali konfederacije ali oblike sožitja jugoslovanskih republik, ampak o tem, da se mirno razdružimo in da imamo pripravljen tudi zakon o taki razdružitvi, ki bi ga lahko sprejeli, jaz ga imam tudi ta osnutek, tu not. Seveda, tam je bil predsednik nekaj ministrov, potem ta znani Šukovič, ki je bil eden najhujših nasprotnikov, nekaj delegatov Zveznega zbora in zadeva je bila, končala se tako, da so ti gospodje dobesedno grozili. Na koncu, čeprav je bilo predvideno, preden smo se z tistim avionom vladnim peljali v Beograd, da bi zvečer po tistem sestanku, očitno, če bi se za Jugoslavijo dobro končal, šli na zeleni venac na večerjo. Večerja seveda ni bilo, ne. Skratka, še prav dolgo smo čakali v avionu, preden je odletel. Ko sem se včasih s tistim avionom skompjelal v Beograd zvezno zakonodajno komisijo, je dobil odlet v tistem trenutku, ne. No, skratka, in to so vse dejanja, razpadanje Jugoslavije, nastajanja Slovenije.
Bolj pa, če bo kaj čas, bom pa povedal še o prebambli k temeljni ustavni listini o samostojnosti in neodvisnosti, ker mi je bila dana možnost, da sem jo tudi z drugimi kolegi pisal. In tu povem, zanimiva je ta temeljna listina. Mnogo daljša je v preambuli, kot je v normativnem tekstu. Mi smo napisali 6 opravičil, zakaj gremo iz Jugoslavije. 6. Ne? In za njih še utemeljitve. Normativni del ima pa 4 člene. Pri čemer smo sploh pozabili povedati v prvem, ko smo rekli, da je Republika samostojna neodvisna država, kakšna politična ureditev sploh v njej bo in je. Tistega trenutka, ko jo razglasimo. Ne? Tega sploh nismo napisali. Smo samo rekli, da je samostojna, kje so meje, čitno slabo napisali, tu si sam, ak, nismo znali drugega napisati, ne? Da varujemo vse človekove pravice in končno, da imajo Italijani in Mađari zagotovljeno takšno pozicijo, kot so jo imeli. Hvala lepa. Zelo, zelo zanimivo, torej, dokumentov ni. Imeli smo zakon o mirni razdružitvi, pa so vam grozili. Gospod Tomažič, kako je šlo potem naprej? Aha, torej, jaz sem bil potem naslednik, ne, na tem, na tej funkciji zakonodajno-pravne komisije in moram zdaj bi mogoče mečko svojih potisov povedati, ne. Bil sem izvoljen na listi SDZ v družbeno-politični zbor, Demos 100%, ne, in ko smo zmagali, ne, smo morali prevzeti vodenje skupščine. In to pa ni kar tako, a ne. Jaz sem prvič vstopil v to skupščino tist dan, ko smo vanjo prišli in smo jo morali začeti voditi. In to pa ni bilo kar tako, ker v njej je bila pa kot opozicija 100% profesionalci, ne, konc koncu z gospodom Potrčem na čelu, ki je bil potem v moji komisiji tudi opozicija, se lahko predstavljate, kako je bilo to težko, poleg tistih 3 dramatičnih dni in noči konstituiranja, sem jaz čutil še torej veliko, veliko ovir. Ne? In to predvsem, mogoče bo gospod Jerovšek bolj razumel kot drugi, ne? Strokovna služba je zelo pomembna in zanimivo je, veste, jaz sem bil sicer delegat, ne, kako da bi se reklo poslanc, ampak sem bil hkrati še predsednik zakonodajno-pravne komisije in vodja službe za zakonodajo. Doseče sem dobil in sem bil 100% tudi profesionalen na ta način. To je bilo zelo nenavadno, kasneje smo to ukinili. Pa še nekaj. Zakonodajno-pravna komisija je bila takrat izredno pomembna. Zdaj je praktično sploh ni. V novem državnem zboru so zadeve razdeljene na odbore in komisije in tako naprej. Takrat so bile tudi po področjih, ampak vse je pa tudi zakonodajno-pravna komisija morala dati čez. Kot da smo imeli tudi strokovno, pravzaprav redakcijsko celo vlogo. Ne? In je bilo kar nekaj pravnikov, ampak moram povedati, ne, odkrito, večina so bili zelo lojalni, ampak vsi pa tudi ne, pa ne mislim samo za mojo službo, ampak za celotno strokovno službo skupščine, ker morate vedeti, da je do takrat obstajalo in še takrat so obstajale družbeno-politične organizacije v vseh organizacijah, osnovne organizacije, Zveza komunistov, tudi v skupščini. In ta se še ni razpustila, so se še, lahko rečem, popolne verjetno sestajali, dopolne smo imeli recimo komisijo, kjer so nam strokovne službe asistirale, popolne smo imeli pa, sem prepričal še nekaj časa, sestanke z šefi bivšimi, ne, tovariši. Tako da to je bilo zelo težko. Imeli smo pa ogromno dela in torej, mislim, v tistih 2 letih in pol je imela ta komisija čez 80 sej, blizu 90, ampak to so bile seje s po 30 točkami, gradiva je bilo dobesedno tokle, take poki smo mogli obdelati in jaz sem bil nesrečno vlogo, da je mogla moja komisija pravzaprav vse tudi obdelati, pa tudi, bom še pol povedal, o usklajevanju, ne, med zbori. Jaz pa seveda kot predsednik sem mogel pa tudi to, če treba tudi na zbor združenega dela iti razlagati in sem bil tisk, sem mogel vse prebrati. Jaz sem mogel res vse prebrati. Drugi poslanci so vredno prebirali takole, ne, kolega, tokle prebereš, tukaj prebereš, se razdelijo. Tako da jaz moram reči, za mene v življenju je bilo to najbolj delovno obdobje, dobesedno, skoraj lahko rečem, od zjutraj do 9, 10 zvečer sem garal.
Vse se ne pritožujem, ampak recimo povem, da v tistem obdobju jaz nisem prvega dnevnika nikoli gledal. Pa sem bil skoraj vsak drug dan na televiziji, ne, ker sem me drugi videli, sosedje pa mama pa tako naprej. Jaz sem prišel dan kasneje, ne, ob 9:10. Ne zamerite, da sem tako oseben, ampak torej tudi to je treba vedeti. Ne. In bo potem tudi kolega povedal, kako je bilo v vladi, ne, in če malo karikiram, takrat tudi če bilo hotel, še časa ni imel, da bi golfov pa na sebe mislil. Mi smo imeli ogromno za narediti. Ko smo se lotili te osamosvojitve, jaz sem se je lotil prvi dan, ko smo prišli v parlament že, ne, ne glede na določene akte, ampak potem smo imeli pa seveda strašno profesionalno in hudo opozicijo, pa še nekaj, da je pa to pa bistveno, ne. To je bil, to sploh ni bil parlament, ne. To je bil trodomna skupščina, družbeno-politični zbor z enimi pravili, ampak vsak je bilo 80 delegatov. Zbor občin, lokalno sestavljen, 80 delegatov. Zbor združenega dela, 80 delegatov. Demos ima večino v DPZ-ju, ima večino v zboru občin, nima večine v zboru združenega dela, zaradi izrazite nedemokratične oblike volitev, jaz vem, da tega niste mogli preprečiti, še niso šle ven iz podjetij ZK in druge družbeno-politične organizacije. Jaz sem to na predvolilni plakat napisal, da bom zahteval, da grejo takoj ven, ker se mi je zdelo nefer. In je ravno zaradi tega je zbor združenega dela bil zadnje sidro starih sil, da so brezali, kakor so mogli. Daj si pa vi predstavljajte, torej trofazni postopek je bil, pa recimo vsej dvofazni, predlog za izdajo zakona z osnutkom zakona, pa vsa obdelava, potem predlog zakona in končno glasovanje. Amandmajev lahko tudi po 200, pa 300, pa 400, v vsakem zboru drugačni. Zakon mora biti sve sprejet v enake obliki. In to smo imeli neskončno usklajevan, kolegami, ki ima jasno, vsak poslanc, ki ima. Potem so se vmes sestajale komisije, so usklajevale, potem spet vračale, so mogli glasovati. Recimo tukaj imam primer zapisnika, pa je enih 150 strani, samo o sprejemanju zakona o zelo pomembnega o vojaški dolžnosti, ne, če bi včas bom še kaj več o tem povedal, samo brez vsega besedila, brez amandmaja, ampak samo razprave pa glasovanja. Torej, tako da je bilo tudi zaradi tega zelo težko. Pa bom še osebno povedal, osamosvojitev si niso odželeli vsi, niti slučajno. Nasprotno, potihom so jo skušali čim bolj otežiti in tudi že v času sprejemanja najpomembnejših, to je bilo leta 91 aktov, so se igrali z, sem videl tle, z raznimi interpelacijami, vidim tule, Ciril Ribičič se spomne, kako vlada nekako takrat, ne, recimo dva meseca pred dejansko osamosvojitvijo, kar nasplošno, ne, da vlada, torej, vsaj, skratka negativne posledice, kako vlada slabo deluje in tako naprej. In to se je bilo treba z vsem tem, če ne družba se ukvarjati. Ne? No, tako zdaj, jaz tudi nam predolg, mislim, da bi vsak od nas lahko dve ure govoril, upam, da se bomo še kdaj videli. Bom rajši povedal eno anekdoto, ki bo pa na nek način ilustrirala to, ne? Mojo seveda 100% prepričanost, da se bomo vsem osvojili in tudi vseh demosovih poslancev, lahko rečem. Ne? Je recimo že to, da smo mi, ko smo že takoj 2. julija 1990, kakor hitro smo se malo skup, smo sprejeli deklaracijo o suverenosti države Republike Slovenije. To je bila zelo pomembna, vsem pomemben akt. Mi smo tule pravzaprav jasno povedali, Slovenija je suverena, zakonodaja je slovenska. Potem smo povedali en dosti zapleten sistem, to smo ga mogli pravniki pogruntati, ne, kako bomo z zveznimi zakoni, smo pa še živeli v Jugoslaviji, to je dejstvo. Ne. In smo morali tako, smo rekli, nekako 4 vrste zakonov smo imeli, ne, poleg republiških, smo imeli potem še zvezne, ki smo jim dali soglasje, ali pa zvezne, s katerim se nismo soglašali, to so ustavni amandmaji urodili, ampak to so pravniške, pač finte, vas ne bi šel v detalje. Ampak mi smo v bistvu torej, s to deklaracijo o suverenosti pa naredili nekaj tako res bistvenega. Od takrat naprej smo delali, kar smo hoteli, če tako rečem. In seveda
Zato so tudi, to je sicer bolj malo znano, ampak bom zato pa še jaz malo poudaril, ne, je torej Jugoslavija, ne, reagirala pred ustavnim jugoslovanskim sodiščem obtožnico zoper to deklaracijo in so sprožili postopek, da je ta neskladil za ustavo SFRJ in da jo treba razveljaviti. In dejansko smo mi tamle, mislim, okrog septembra 90 je prišla pošta uradna od ustavnega sodišča SFRJ, da je dne tega in tega, sicer je bilo, mislim, pol do novembra, to je prišlo pol malo kasneje, že razpisana glavna obravnava, da se ta deklaracija razveljavi pred ustavnim sodiščem. 12 sodnikov v Beogradu. In profesor Bučar, katerega bomo še kdaj omenili danes, jaz bom rekel, v pozitivni pa v negativni pač konotaciji, ker jaz obe poznam, torej ta je pozitivna, seveda, je rekel, na kolegi, jaz sem bil ravno tako kot kolega, ne, torej ta komisija je bila res pomembna, zato smo bili člani vodstva, oziroma kolega, predsednik zakonodajno-pravne komisije. Je rekel profesor Bučar, ja, nekaj moramo, mi smo rekli, smo legitimisti, moramo nekako pravno svemo ignorirati. Torej, bomo šli, vendar ne bom pa ješel, ker je bil on povabljen, ne bom pa pokazal, da je to, da gre sploh predsednik, ne, bo šel nekdo malo nižji, ne, potem pa meni zbral, ne, če ne bi pa to na tej roško, če prej, ne, to se smo bili v taki vlogi, da sem jaz šel kot predstavljati Slovenijo in jo braniti, ne, to je bilo za mene kar huda, hud zalogaj. Sem se precej pripravil, tudi prebral sem teoretičnih stvari, gospod Cerar mi je gotov tudi kaj takrat pomagal, sem se bo spomnil, pa tudi druge stvari. Mi smo se seveda predvsem sklicovali na pravico do samoodločbe, celo do konc koncev do naravnega prava in tako naprej smo šli. No in zdaj bom pa ta dogodek opisal, ne. V Beogradu so temu polagali veliko večjo pozornost, torej novembra 90, kot pa pri nas, ne. In jaz sem šel tja na obravnavo in nekaj detaljev ste videli, da so simptomatični. Ne. Vedeli smo, naš predstavnik je bil dr. Kristan, sem računal, da nam bo tudi tam pomagal in tudi je, moram reči, korektno. No in jaz sem za Viorom šel tja s kovčkom, ne, kot da grem zastopati Slovenijo in je imel avion zamudal več kot eno uro in so lepo vse čakali, ampak vam povem, mediji, TV, kamere, tu sta okrogla dvorana tam v Novem Beogradu, ustavno sodišče, mediji in tako naprej. In ko sem jaz, šofer me je pripeljal z letališča, me je predsednik čakal, zdaj pa kaj bote videla. Oni so zdaj pa, tu je pa v tisti fazi na lepo več, so videli, da ne gre, to ni bilo kaj kakšno grožno ali kaj. Ampak so vedeli tudi konc koncev, da bo prišel nekdo, ki je z Demosa, to so vedeli. Jaz sem bil pa v Demosu tako malo bolj trda linija, ne. In pogledajte, ko pride predsednik prav dober dan, je bila tolmačka in rekla dober dan. Tolmačko, torej so me v Beogradu sprejeli. Vi si to predstavljate, da to prej ni slučajno ne bi v Beogradu nekje organizirali tolmačenja. Od samega začetka je to bilo smešno, ker je rekel dober dan, ona pa dober dan. Ne. No. Potem pa še to, no, malo balkansko. Predsednik sodišča me je najprej v pisarno povabil, ko da so še malo čakali vsi skupaj. Na šilce, ne, na šilce, prosim, in sva popila šilce, ne, močnega, ne, ne vem, kaj bilo, da sva to popila. Potem pa jaz noter pridem med tiste žaromete, pa novinarje, pa tako naprej, in seveda prevajalne naprave, ne, in jaz sem seveda na danem prevajalne naprave, ne. Kolega Jerovšek se bo smejal, ker tiste naprave so res obstajale, ampak uporabil jih pa njih, če ni, ker so naši večina politikov hlapčevsko, s to srbo-hrvaščino, mlel vse čas v Beogradu. No, to so pa vedeli, da ne bi kaj proceduralno in pa mene treba tist bolj motlo, ne, ker jaz sem itak vse razumel, ampak sem mogel tist gor med, da sem, no, in potem smo tam povedali vse, kar je bilo treba, jaz sem svoje, vse je bilo jasno, da je bila potem odločba, da je to protiustavno in tako naprej. Se drug dan njihovi, pri njihovih časopisih so bile orang članki na prvi strani, pri nas je tudi v delu, ampak manjša. Mi nismo tega več resno jemali. Mislim, to dejansko smo rekli, to bo šlo, ne. No, tako. To je taka ilustracija, pa da nam predoh, bom vse še, tudi mene nekaj še malo čuli določene stvari, mislim, da je treba povedati. In bom tudi vlogo profesorja Bučarja, ki jo jaz delim na zelo pozitivno pa zelo negativno, povedal, ker sem že prej kakšno pozitivno, bom pa eno negativno in ki je bilo že prej omenjen večinski volivni sistem, ne.
Profesor Bučar je izrazito z nedemokratično nam preprečil Demosovim poslancem, da bi uvedli večinski sistem pol. Mi smo ga hoteli uvesti še, dokler smo bili v parlamentu, smo šli tako delati, da smo že imeli zbor združenega dela, sklep tudi za referendum. Narodni demokrati smo se veliko tam ukvarjali. On je bil trmast in nam tega ni dovolil. Tudi temu, da je bilo pravno to. In prejšnjo nedeljo je to sam potrdil. Pa celo delo ne treba nič razlagati, zakaj. Kaj je imel intervju, če ste gledali v nedeljo zvečer, je na koncu rekel, Demos je hotel kokat na Hrvaškem, večinski sistem, in to nismo smeli dovoljiti, ker bi Demos premočno zmagal na volitvah 92 in bi bila potem, tako bi bilo, kot Tudžman bi bila Slovenija. Tako je rekel prejšnjo nedeljo, profesor Bučar. Jaz se sprašujem, kje pa imamo mi kakšnega Tudžmana? Ampak to je, torej, on sam priznal, meni treba zdaj dokazovati, ne? On in samo on je preprečil, da bi imeli večinski volilni sistem. Jaz seveda tudi mislim, da bi Demo zmagal 92 na večinskem volilnem sistemu, ampak no tako. Pa še eno malenkost, ne? To je pa res, torej, njegovo trmo, ne? Dokazuje, kot prej kolega, ne? Če se je profesor Bučar nekaj zamislil, je bilo tako, ne? Recimo eno leto preveč smo imeli zvezdo še v zastavi. Ne? Če se spomnite, jaz sem mislil, da bomo, ko smo konstituirali po leti 90, da bomo rekli z enim stavkom, da gre zvezda ven iz zastave tudi. Ne? Ne? On nekako ne vem zakaj, da še ne. Mi smo jo mogli imeti še eno leto. Ne? Do šele junija 91 smo jo potem končno se znebili. Mene je iritirala. Ne? Tako da, če bo pa pol čas, bom pa še povedal, kako je s tistim Titovim kipom tam v Avlinom. Zakaj te dovolj. Hvala lepa. Ta osebna pričevanja so izredno dragocena. Izredno dragocena. Mnogih nismo slišali, čeprav smo bili zraven. In bolj kot so osebna, bolj so pravzaprav dragocena in tudi prepričljiva. Dr. Miro Cerar, vi ste bili takrat svetovalec, pa boste še vi povedali kakšno podrobnost, zanimivost. Najprej vas se skupaj lepo pozdravljam, hvala za povabilo. Zdaj, moja naloga je bila nekoliko drugače zamišljena, da nekako predstavim te akte. Ne? Bom začel s tem, pa morda pol kakšno podrobnost, čeprav sem bil zelo apolitičen v tem smislu. Mene je dr. Jambrek na pravni fakulteti nekega dne obiskal, pride v sobo. Sem bil takrat zelo mlad, 27-28 let, začetnik na tem področju dela v pravu. In dr. Jambrek me v predhodnem letu nekoliko bolje spoznal, ker sem delal po diplomski študiji pri njemu, pa tudi nekaj sem tako po malem recimo pisaro neke kolumne za takratno revijo Telex, skratka, malo sem bil tako kot nek začetnik, recimo prepoznaven, ampak seveda strokovno, ne, in on mi takrat reče, tako z jasnega neba, a bi vi kolega šel z nami v Podvin, kjer bo skupina profesorjev napisala slovensko ustavo, mi rabimo enega sekretarja, take skupine strokovnega, in seveda, kaj bi drugega rekel kot Jan, to je bila za mene tako, bi rekel, izjemna, zdaj lahko temu rečen čas, priznanje, na nek način skoraj da neverjetno, ker vsi vemo, kako si mnogi ljudje na svetu, uveljavljeni profesori, intelektualci, morda želijo, da bi enkrat malce sodelovali pri kakšni oblastni zadevi, morda pri kakšne zakonu, kaj šele pri kakšni spremembi ustave, kaj šele pri pisanju ustave. V tem smislu smo Slovenci dejansko zelo na nek način lahko srečni, ker smo šli skozi to zgodbo osamosvojitve. Sami, ogromno smo lahko sami naredili teh novih stvari in pravzaprav se nas smo to nekako še relativno dobro priživeli, brez hudih ran. Ne? Seveda 10-dnevna vojna za Slovenijo je prinesla nekaj zelo tragičnih usod, ampak vse skupaj smo preživeli relativno srečno, če gledamo, kaj se dogaja z državami, ki se podajajo na takšne projekte. Skratka, no, jaz sem na to pristal, šel takrat potem leta 90 avgusta z skupino
v kateri je bil dr. Tone Jerovšek, dr. Jambrek, dr. Kriba, magister Krivic, dr. Perenič, dr. Franci Grad tudi ne, in dr. Ude. Skratka, vsi moji bi lahko rekel takrat učitelji, mentori na nek način. Jaz sem vsem grozno hvaležen, tudi kasneje smo ostali v stiku in moram reči, da če sem jaz nekoliko oseben, če si lahko kaj štejem za dobro, je bilo to, da sem znal prisluhen starejšim izkušenim pravnikov, ne, da sem se znal učiti, ker se takrat sem bil enostavno prezelen, da bi lahko sam ne vem koliko ustvaril. So bili pa izjemno korektni do mene, ko smo en teden intenzivno delali v Podvinu in seveda se pred tem en mesec, dva na to pripravljali. Tam v teh pripravah sem bil jaz nekako organizator, sem zbiral vsa možna gradiva, jih razporejal, jih pošiljal profesorjem. Skratka, ko smo v Podvinu tisti veliki finale upravili v enem tednu, ko smo intenzivno pisali ustavni osnutek, osnutek ustave, ki smo ga kasneje potem predložili skupščini in iz katerega je dejansko nastal formalni osnutek nove ustave. Takrat sem bil pravzaprav na nek način tudi zelo počaščen ali pa vesel, tako rečem, ker so mi profesori dovolili, da sem tudi vsebinsko lahko sodeloval v razpravi. Nisem samo tam sedel pa nek zapisnik delal pa jih suportiral, torej zalagal z materijali, ampak tu pa tam sem se tako plašno oglasil, morda jih nekaj upozoril, celo kakšno idejo povedal in so bili strašno tolerantni in skratka me pustili, da sem bil nekako na nek način saj navidezno v tem pogledu enakopraven, jasno pa, da so to o zgodbo vodili oni. No, potem ta, bi rekel, dokument je bil predan v skupščino in kakšen mesec, dva, zatem je spet profesor Jambrek pokličal, zdaj vam to osebno noto dal zadevi, ker pač ste tudi ostali pred mano dal, in mi reče, ali bi vi bili kolega sekretar ustavne komisije. Ja, to je bilo soboto, ne. Me kliče, sem rekel, ja, koliko vam pa časa, da to premislim in da se odločim, rekel, da jutri zvečer, ker v ponedeljek zjutraj že rabimo nekoga, ki bo šel do Bučarja in se z njim dogovoril o tem. Ne bom razlagal, kakšna travmatična nedelja je potem sledila, ker nisem dobro razumel, zakaj gre, kaj bomo počeli. Profesor Jambrek mi je rekel, da ste to bo tako nič posebnega, ker sem ga vprašal, kaj pa fakulteta, pa moja dela tam je rekel, to bomo ne dva, tri mesece napisali tako, kot temu Podvinu in potem gremo spet nazaj v službe in tako naprej. Ne. No, dobro, da sem mu zaupal, ker če bi vedel, da bomo se eno leto in pol mučili in da bom cele dneve delal skoraj, da samo te zadeve, bi se morda takrat ustrašil, ampak spet je bil izziv, sem šel ponedeljek zjutraj do predsednika skupščine dr. Bučarja. Verjetno se je kar malo ustrašil, ker je en tak mladi fant prišel tja, verjetno zelo zelen sem zgledal, morda si mislil, a koga sem mi pa zdaj sem poslal, ampak je bil zelo korekten. Sva se pogovorila o tem, je rekel, da se strinja s tem, da bi bil sekretar ustavne komisije, no in potem od takrat naprej pa do konca leta, torej do leta 92, ko smo imeli potem že po sprejemu ustave in po sprejemu volilne zakonodaje izvedene tudi prve res te volitve v državni zbor, do takrat sem bil pa sekretar ustavne komisije. Zdaj se vračam na tisto, za kar sem bil tu zaprošen. Samo na kratko bom naredil en pregled, tudi morda za to, da se zabeleži, kolikor se zadeva tudi morda snema, pa tudi v nas spomin. Mi vemo, da se je ta zgodba za samosvojitvijo nekako na najbolj opazen način nekje pričela tam, ko je bila napisana številka nove revije 57, torej prispevke za nacionalni program. Takrat so se prvič, moram reči, zelo pogumni intelektualci odločili in drznali dokaj jasno javno podati nekaj misli, ki so bile jasno v tistem času verolomne, glede na takratno ureditev. In to je jasno vzburkalo javnost, vzburkalo civilno družbena gibanja, ki so takrat začela potem nastajati in tako naprej postopno. Temu je sledila pisateljska ustava. Torej, leta 57 nova revija, ta številka 57 leta, torej 88 pisateljska ustava, vemo, zakaj gre, izredno pomemben dokument. Potem leta 89 ustavni amandmaji, ki jih je sprejela takratna skupščina, s katerimi se je sicer precej ponašala, bili so na nek način neko dejanje spreminjanja slovenske ustave, mimo do se dotedanje prakse, da smo vedno sledili zvezni ustavi, vendar šele ti amandmaji, ki so le dali nekoliko več poudarka naši slovenski, bi rekel, takratni federalni enoti, niso prebijali tistega okvira,
da bi torej šli preko tega, kar je dovoljevala v bistvu takrat skupna država. In temu je potem sledila, če rečem kronološko, Demosova ustava, to je bila neka nadgradna pisateljska ustava, spet zapisana v okviru Demosa, torej pisatelji, intelektualci so se povezali v to koalicijo, kot veste. Temu je sledil leta 90 predlog predsedstva takratnega Republike Slovenije, da se nekako naj na podlagi vsega tega, kar se dogaja v Sloveniji, formalno začne postopek sprejemanja nove ustave. Temu je sledila deklaracija o suverenosti, ki je bila preomenjena leta 90 kot nek, kako bi rekel, poskus deklarirati našo državnost, čeprav se takrat še nismo mogli deklarirati države, ker je še nismo imeli, ampak je bil to nek dokaj spet drzen poskus, da smo opozorili, kaj želimo in kaj bomo storili. Ne. Temu je sledila ta podvinska ustava, spet avgusta, torej leta 90, ki jo je napisala ta ožja skupina strokovnjakov in potem je bila predana v skupščino, v njej so potem poslanci imeli še dodatna pogajanja, sprejeli formalni osnutek ustave, torej to je bilo jeseni leta 90 približno. Potem pa se je začela javna razprava. Po tedanju ustavne ureditve je bilo treba dati vso to zadeva nekako v diskusijo javnosti in tukaj bi se za hip ustavil, namreč pogledajte, takrat bi ta javna razprava morala trajati 2 meseca. Ustavna komisija, ki je nekako ta postopek nadzirala pod vodstvom dr. Bučarja ob sodelovanju članov ustavne komisije, pa tudi strokovnjakov, med katerimi so bili člani iz podvinske skupine, tudi nekateri drugi, kasneje ste nekateri postali ustavni sodniki in ste se potem izločili iz tega dela, nekateri so ostali v tej zgodbi. Torej, vsi ti so nekako bili mnenja, naj se ustavna razprava, ki je bila dana v javnost, podaljša, naj ne bo omejena samo na 2 meseca in dejansko se je več mesecev, tudi v letu 91, zbiralo pripombe, ideje, pobude državljanov, tudi civilnih združenj. Tega je bilo ogromno. In te zadeve so spravljene, tudi jaz se zdaj ukvarjam z arhiviranjem vseh teh zadev, bom nekako to z nekaterimi pomočniki verjetno v kakšnem letu dni dokončno zaokrožil, da to spravimo v neko tudi elektronsko obliko, ker takrat to ni bilo vse elektronski obliki shranjeno. In seveda, zakaj to govorim? Ta ustava je res vseslovenski projekt. Normalno, da so ga pričele elite, prej bi omenjen dr. Jamrek, pisatelji, dr. Bučar, dr. Tine Hribar, razni ekonomisti, sociologi, zgodovinari, skratka pisatelji, pesniki, zelo raznolika intelektualna družba, vendar seveda, če ne bi za seboj potegnili ljudi in če ne bi te ljudje potem sami dali toliko enih iniciativ, tudi tukaj sedite mnogi, ki se spomnim imen zapisanih nekaterih potem pobudami, idejami in tako naprej, potem morda to ne bi bila tako naša ustava. Jaz pa mislim, da ravno zaradi tega elementa, pa čeprav mnogo teh idej pa niso bile prelite v tekst, smo lahko zelo veseli, ker v tistem hipu dejansko smo dosegali neko povezanost. Ne. Če že ne popolno enotnost, ker takrat absolutno je bila še ta dilema nekateri za, nekateri medlo za, nekateri medlo proti, nekateri pa odločno proti osamosvojitvi. To je bilo dejstvo in tudi relativno normalno pričakovanje za tisti čas, saj konec koncev ni težko, ni lahko enostavno čez noč spremeniti miselnosti, ko si pač desetletja verjel v neko skupno državo. Tako da to do neke mere razumljivo je bilo pa to težavno obdobje. No, po tem zboru vseh teh idej, pobud državljanov, se je ustavna komisija potem redno sestajala in dograjevala osnutek, bilo je ogromno nekih umestnih tekstov, umestnih besedil, iz katerega se je na koncu leta 91. decembra oblikoval predlog ustave, ki je bil potem 23. decembra 90 sprejet in razglašen v skupščini kot nova slovenska ustava. Vmes je bil seveda še plebiscit, ki je bil že omenjen leta 90, tudi ta je potekal na nek način na podlagi zakona, po težkih mukah, po težkih pogajanjih, smo to zadevo izpeljali zelo dobro. Jaz mislim, da je treba tukaj takoj poudariti, da je bil to prvi dokaz, da smo Slovenci sposobni tudi kvalitetnega, odgovornega referendumskega odločanja. To, kar zdaj na nek način pravzaprav včasih sami postavljamo pod vprašaj s temi številnimi referendumi, tudi nekaterimi, ki dejansko so problematični z vidika vsebine ali pa organizacije. Ampak takrat in še tudi nekajkrat kasneje smo dokazali, da znamo recimo vstop v Evropsko unijo, pa tudi tu in tam na kakšnem referendumu res odgovorno sodelovati pri
oblastnih odločitvah, torej državljani, tako da na to smo lahko na nek način ponosni. Za nazaj in tudi še danes, recimo volitve in tako dalje, vse znamo izpeljati dobro. No, in če omenim v tem razvoju še en element, ki sem ga seveda spustil, to je temeljna ustavna listina. Ta je bila pravzaprav akt, s katerim smo ustanovili novo državo, preden je bila lahko ustava sprejeta, namreč spomladi 91 je nastalo tisto vzdušje v Evropi, pravzaprav širše v svetu, ki je kazalo, da morda pa le lahko, da izpeljamo to osamosvojitev tudi skupaj, torej paralelno s Hrvati. Ni bilo več smiselno čakati, nismo bili pa še sposobni doseči konsenza v novi ustavi, sporazumov v novi ustavi. Bilo še nekaj odprtih vprašanj, kjer se nikako niso mogle stranke zediniti do točke, da bi imele dvotretinsko večino, ki se je zahtevala za to. In zato smo sprejeli 25. junija 1991 temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, akt, ki je bil že omenjen. In se takrat s tem aktom pravno, spet ustavno pravno konstituira kot samostojna neodvisna država. Zdaj, tukaj bi nekaj povedal, da ne bom več našteval teh aktov, spet neko interpretacijo vsega tega obdobja bi podal, pa ne toliko osebno, ampak pogledajte, če gledamo zdaj nazaj, ta osamosvojitev je resnično, pa sprejem temeljne listine, pa ustave in vrsta proces, je resnično nekaj fenomenalnega. Mislim, da na nek način smo morda res Slovenci si to prislužili, ker smo toliko stoletij se ohranili na nek način, tudi toliko desetletij ali stoletij, če bi šli nekoliko bolj optimično to interpretirati, čakali na nekaj takega, hrepenel po nečem takem, vendar to je bil res torej enkrat moment in vidimo, da že zdaj smo se zelo oddaljili od tega vzdušja, od te, kako bi rekel, takratne sposobnosti, da smo v nečem enotni, da smo spet v drugi zgodbi, pred novimi izzivi, precej neenotni, precej razpršeni. Poglejte, kaj se je zgodilo. Ne? Mi smo takrat več segmentov nekako medsebojno neverjetno uskladili. Če pogledamo najprej ta emocionalni človeški element, ne? Emocije so zelo pomemben del, ne? Ta se je nekako izrazil skozi pisateljsko ustavo, skozi to vrenje, ki so ga lahko samo kulturniki na nek način povzročili. Ne? Kultura je bila tista, zato ni naključe, da bomo Prešerna nekje v sredju Ljubljane, prestolnice, ne? In tudi naša himna je na nek način veliko manj vojaško-državniška, kot pa je kulturno-državniška. Ne? Torej, mi smo dejansko z nekim kulturnim prebojem uspeli povzdigniti sami sebe kot narod, to našo narodno emancipacijo doseči na ta mogoče najbolj plemenit, topel, mehak način. Ne? Hkrati smo na pravnem in političnem področju zadevo peljali neverjetno korektno. To je ta bolj intelektualni del, intelektualni, organizacijski, bi rekel, emancipatorni del. Na to se bom na kratko vrnil, se tako še malo. Ne? Se pravi, smo tudi to komponento človeško ne, na kolektivni ravni nekako realizirali in potem še na duhovni ravni. Če pogledamo, smo na nek način uresničili tisto, ne, če mora lahko rečemo neka težna po svobodi človeškega duha. Ne. Dejansko Jugoslavija v tistem hipu zagotovo, če že ne prej, je postala nek jar. Ne. Tudi takrat, kar se je dogajalo v tistem času, je bil že nek razpad, bilo je ali oditi ali nekako propasti v tej skupnosti. In takrat se je tudi ta duhovna dimenzija sprostila, lahko smo se enostavno osvobodili. Seveda, kot sem rekel, ni bilo lahko. Moment prehoda je bil težaven, vsak prehod, ki je velik, je težaven kot porod. Ne? To je bil nek porod novega naroda, naroditev, kakorkoli. Ampak izredno je lepo, da se je vse to skupaj nekako ujelo, prekrilo v tistem hipu. In mislim, da je prav, da se tega zavedamo in da smo na to nekaj čim ponosni tega veseli, ker kljub vsem problemom, ki jih imamo ne, in težavam, ki nas čakajo, mislim, da nam bo ravno morda to kdaj še prišlo prav, nam bo v oporo, da se bomo lahko spomnili, da smo sposobni tudi veliko več doseči skupno, kot pa morda tale hip izgleda. In samo še nekaj opravo, no, da ne bom predolg, ampak pogledajte, ker sem ravno pravnik, vsak korak v osamosvojitev, in to je dr. Bučar poudarja, in to sem si zelo zapomnil že takrat, smo storili pravzaprav po pravni poti. To je bilo izjemno pomembno tudi v mednarodnem merilu. Profesor Bučar pove tisto zgodbo, ko ga je obiskal veleposlanik Cimerman,
nekaj dni, teden, koliko pred osamosvojitvijo. In mu rekel, da Američani nikoli ne bodo priznali naše osamosvojitve, saj tako približno sem si zapomnil to. Je pa hkrati veleposlanik ZDA dodal, ampak ne, za božjo voljo, če boste pa že šli v to stvar, v ta nemogoč projekt, ne, ki si ga mi ne želimo in še marsikdo ne, pa pojdite v to popravni poti. Ne. To dr. Bučarju verjetno ni bilo treba niti reči, ampak pogledajte, mi smo vsak korak, plebiscit, ob vseh težavah, mukah, kompromisih smo izpeljali zakonito. Po predhodnem sprejetju zakona, po korektnej izvedbi postopka in zato je ta stvar nesporna. Danes smo lahko na to res ponosni, pomerjeni. Nobene manipulacije, vse je šlo nekako po redu, potem, ko smo se seveda lahko dogovorili. Temeljna ustavna listina aktu samosvojitve. Mi bi morda lahko sprejeli samo neko politično deklaracijo, ne, bi rekel, pogledajte, tu smo nova država, smo vlada, bi jo sprejela, parlament morda z neko navadno večino, konec konca bi bilo to lahko dovolj, politično. Ampak mi smo z ustavnim aktom, z dvotretinsko večino sprejeli ustavni dokument in s tem dosegali veliko višjo stopno legitimnosti tega dejanja, torej osamosvojitve, ki je zdaj nesporno. Ne. Potem ustava z dvotretinsko večino, osamosvojitveni zakon in tako dalje, torej resnično naša modrost takrat je verjetno presegala nas same. Ne. Jaz sem tega zelo vesel, ker zdaj smo lahko res na nek način pomerjeni, ko gledamo nazaj in se imamo na kaj upreti. In če samo še to rečem, naša ustava je, kot sem tudi te dneve že rekel, pač 20 let na okrog, verjetno najbolj čvrst garant naše stabilnosti in kontinuitete. Povsod druge se nam majajo tla, povsod druge smo negotovi, na področju zakonodaje ni enostavno, se delajo napake, so težave, na področju uprave, na področju sodstva, povsod imamo hude težave. Ne. Ustava pa je neka opora, kljub nekaterim seveda pomankljivosti, ki jih tudi zdaj opažamo, ampak so zanemarljive glede na to, kaj nam prinaša kot stabilizator sistema razvoja v celoti. In zato mislim, da je dobro, da tudi o ustavi razmišljamo še naprej na evolutiven način. Se pravi, seveda spremembe tu in tam. Seveda, če bodo domišljene, če čas potrebuje neke nove rešitve. Ne? In vemo, da tu in tam se že kažejo potrebe. Ampak mislim, da nam ni treba delati tu nekih prelomnih stvari, niti po njih repenet. Mislim, da imamo dovolj možnosti za to, da se izkažemo na drugih nivojih, torej v skladu z to ustavo. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. In še kar nekaj reči več. Zdaj, to bi najprej rad pojel nekaj svojih takih osebnih reminiscenc iz tistega časa. Najprej člani tiste vlade smo bili edini, ki smo bili vsi republiški sekretari, pa torej tako začeli, končali pa ministri, izvršni svet, končali smo kot vlada. Nekateri pa so celo bili troje. Lega Dular, tam je bil najprej predsednik republiškega komiteja, pa je bil republiški sekretar, končal je pa kot minister. To sem bolj kot, kot anekdoto povedal, kako hitro so se takrat stvari seveda spreminjale. Moj spomin na tisti čas je bil kot hitro se vrteč film. V glavnem nisem dohajal stvari, ki so se dogajale. Problem je največ bil, da sem bil krati tudi, tako se je tako imenovalo, delegat v skupščini, da sem bil član takrat ustavne komisije, da sem bil seveda član vlade oziroma še prej izvršnega sveta in v vladi še predsedoval enemu odboru. In da se je imenoval za državno ureditev, za družbeno politično ureditev, nekaj tazga. Skratka, dela je bilo to, da sam vem, da se nisem uspel vsemu dobro posvetiti. Drugo, kar je zelo zanimiv podatek, ko smo prišli kot ministri v resorje, so nas resorji kar nekako posrkali. Dej, tu sta verjetno bila resorja obrambe in notranjih zadev še posebna. Jaz ne vem točno, kakšne so osebne izkušnje
kolege Janše in Bavčarja, ona dva sta imela verjetno še posebne in dodatne težave. Torej, tisto, kar se je spominjal, je seveda, da je sam prenos funkcij potekal relativno gladko. Edino, kar se spomnim, je, ko sem prišel gor, pisalo republiški sekretar Janez Zajc. Eno uro zatem, ko sem pogledal na vrata, je že pisalo republiški sekretar dr. Rajko Pirnat. In to je rad zelo pazil, da je ravnal korektno. To je bilo verjetno drugače. No, tisto, kar pa se je verjetno potem vsem zgodilo, je pa, da je rutina delovanja v resorih nas začela srkati vase. Mi smo seveda prišli z nekimi cilji, z nekimi nameni. Jaz se spominjam, preprosto nas je ta rutina začela srkati vase. In v nekem začetnem obdobju, ko sem imel še dovolj energije, sem si vzel čas in prebiral vsa vladna gradiva. Veste, so bile tudi taki poki vsak teden. In enkrat sem zgrozo opazil, da bomo sprejeli na vladi odločitev o tem, da naj bi poslali spet nekaj 10 milijonov, mogoče celo 100 milijonov, skratka na tako zelo veliko številko dinarjev prispevka za nerazvite. In takrat sem na vladi znoril, rekel, da kaj smo prišli, da bomo ene niste reči delali, bomo drugače delali in potem, torej moj spomin iz vlade je, da je bila takrat tak prvi ukrep, po moje je bilo tam še v prvem, drugem četrtletju, ker vlada je nastopila 16. maja in o tem smo morali odločati enkrat do konca tistega četrtletja. Ne vem pa, ali se je nanašala na prispevek za tisto, ali verjetno za naslednje četrtletje, skratka za tretje četrtletje v letu 90. Majhen detalj, vlada v glavnem tistega ni poslala, pol je kar en kup dopisovanja, blok, tistega denarja pač nismo več pošiljali. Dobro, kolegi so, zdaj, če nekaj seveda o aktih, zdaj jaz bom seveda moral nekaj tudi o tej vladni dimenziji povedati. Kolegi so že dobro predstavili te akte, tudi jaz bi uvodoma rad povedal, da seveda je bila osamosvojitev pravni projekt, torej to, da smo pravno utemeljili, da smo predstavili osamosvojitev kot pravico, ki jo uveljavljamo, mislim, da je seveda bila tista legitimnost, ki je potem relativno hitro, kot veste, omogočila priznanje Republike Slovenije, torej mednarodno priznanje Republike Slovenije. Dobro, seveda zvezano z dogajanjem potem v bivši Jugoslaviji s temi strašnimi dogodki glede tega razpada. Ampak naša odločitev seveda in naša ugotovitev, da naša moč je v pravici, ne toliko v oboroženih silah, takrat smo jih komaj začeli, potem, ko je Demosova vlada prevzela funkcijo, smo komaj počasi začeli tisto manevrsko strukturo oblikovati, pa teritorijalno obrambo spreminjati počasi še bolj v slovensko vojsko. Kljub temu moramo priznati, sreče je, da smo imeli teritorijalno obrambo. Torej, če te strukture, ki je bila vendar že odprej, ne bi bilo, bi bilo mnogo težje. To je treba priznati. Tisto, kar bi rad še omenil, kar kolegi niso omenili, je spomnil na Majniško deklaracijo. Majniška deklaracija je bil dokument, ki ga je takratna opozicija, mislim, da je bila oblikovana celo prej, predno se je oblikoval Demos, oblikovala kot jasen in najbolj očiten izraz svojega programa. In v Majniški deklaraciji prvič jasno povedano, da želimo samostojno, torej suvereno, smo napisali takrat, državo slovenskega naroda. In seveda tudi nekakšen odziv te Majniške deklaracije je bila potem skupščinska deklaracija o suverenosti Republike Slovenije, ki pa je imela seveda posledično že pravne učinke. Zdaj, moj spomin na nastajanje Majniške deklaracije je, da smo jo v marsičem oblikovali Bučar,
Rupel in jaz. Takrat sem bil mlad in sem res deloval bolj kot zapisnikar, to priznam. Lahko pa, da je kakšen osnutek bil nekje drugje oblikovan, kolikor vem, smo ga oblikovali v prostorih SDZ. Čeprav ob tem ostajajo različne verzije. Možno je, da so različna besedila kot osnutki nastajali na različnih koncih in to končno niti ni tako bistveno. Jaz tudi recimo lahko potrdim, da kar mene zadeva je prvi, ki mi je rekel za plebiscit Jambrek. Mene je enkrat srečal tam konec leta, oziroma pošteno v drugi polovici leta 90 in mi omenil, kaj mislim o tej ideji. In jaz sem mislil, da pritrdil, jaz sem bil za to, da, da ne odlašamo, ker se mi je zdelo, da je okno priložnosti relativno majhno in da je okno priložnosti takrat, ne dosti pozneje. Torej, po padcu berlinskega zidu 89 je počasi, torej se je hitro odprlo to okno in potem se je počasi zapiralo. Zdaj, mogoče kar zadeva vlogo vlade, se vlada je bila operativni pripravljalec različnih zakonov, ki so pravzaprav bili pravna podlaga za samosvojitev. Zdaj, zakaj sem omenil tisto v zvezi z spremembo, torej nekaj je bilo tudi sprememb upravnega sistema. Najprej ukinitev komitejev, ker tam noter je bilo cel kup raznih delegatov, tako imamo družbeno-političnih skupnosti, tisto je bilo nujno takoj ukiniti, mislim, da smo kakšen mesec zatem ali še manj ukinili komiteje in da smo bili vsi republiški sekretarji, potem torej določene spremembe v organizaciji uprave so bile potrebne tudi neposredno ob osamosvojitvi, ker je bilo treba takrat zagotoviti, da se izvede določba ustavnega zakona za izvedbo temeljne ustavne listine o prevzemu delavcev zveznih organov, ki izvajajo naloge na področju Republike Slovenije. Ampak dobro, to so podrobnosti. V bistvu ta osamosvojitvena zakonodaja je v nekaj valih nastajala. Nekateri, zlasti glede vojske in glede vojaške dolžnosti, so bili sprejeti in tudi uveljavljeni že prej. Medtem ko tisti z področja notranjih zadev, z področja, torej z finančnega področja in z področja zunanjih zadev, pa so bili sprejeti nekoliko prej in potem vsi hkrati uveljavljeni na dan osamosvojitve, ko je bila tudi razglašena temeljna ustavna listina kot konstitutivni akt Republike Slovenije. In seveda tudi potem nadaljni razvoj, ne vem, mislim, da enkrat jeseni leta 91, mislim, da je bil sprejet zakon o denarni enoti. Torej, te osamosvojitveni zakoni so bili sprejemani tudi še po sami neposredni osamosvojitvi. Tisto, kar se mi zdi posebej pomembno, je, da smo ob osamosvojitvi tudi izgrajevali demokratično ureditev. Zdaj, to mogoče noben od kolegov danes ni toliko poudaril, skupščina je že ob zakonu o plebiscitu sprejela neko posebno resolucijo, nekako tako se imenovala deklaracijo o spoštovanju temeljnih konvencij Sveta Evrope. To pa je izjemno pomembno, kajti med temi temeljnimi konvencijami seveda je konvencija o človekovih pravicah. Z vsemi protokoli in z vso judikaturo, takrat mislim še komisije za varstvo človekovih pravic, kot se je imenovala. Skratka, takoj in sporedno z osamosvojitvenimi akti smo tudi sprejemali akte, ki so pomenili bistveno spremembo družbene ureditve in pravnega sistema. Ker če veljajo temeljne pravice, kot so zapisane v konvenciji, potem praktično je od bivše
ustave socialistične republike ostalo zelo malo. In res, ne pozabiti, ta ustava, ki se je potem imenovala seveda ustava Republike Slovenije, ker je to že prejšnja skupščina odpravila tist socialistične, je bila kar nekajkrat spreminjena v tem postopku osamosvojitve. Torej, postopek osamosvojitve je v marsičem temeljil tudi na amandmajih k tisti bivši ustavi, kajti samo tako je bilo mogoče konsekventno speljati nekatere od teh osamosvojitvenih zakonov. In to smo res pozabili, da smo te osamosvojitvene zakone imeli utemeljene na ustavnih odločitvah in seveda vse skupaj utemeljeno na legitimnosti plebiscita. Ampak, kot že rečeno, uveljavljanje človekovih pravic in vzporedno s tem seveda tudi demokratična ureditev, kolega Jerovšek je govoril o družbeno-političnih organizacijah. Jaz sem na ustanovnem zboru SDZ imel referat o tem, da so stranke dovoljene. Prav točno o tem sem pravno govoril. Ker me je takrat Rupel prosil, da ne predstavim, ali res pri nas je kakšna prepoved za ustanavljanje strank. In sem gotov, da pravzaprav je ni. Tako da je torej, naše ravnanje je bilo pravno in seveda najbrž ne bi uspelo, če ne bi imeli velike odločnosti v vojni, žal tudi žrtve, če ne bi bile takrat tudi druge okoliščine ugodne, končno vojna le ni bila tako strašna, kot bi lahko bila in tako dolgotrajna. Vendar pa jaz moje osebno prepričanje kot pravnika je, da smo v tistih dveh letih nekako ne samo izgradili samostojno Slovenijo, pač pa zgradili tudi demokratično Slovenijo, ki je utemeljena na človekovih pravicah. In to mislim, da je najbolj važno. Na današnji se zdi, kot da je demokracija samo neko preigravanje, da je treba stranke obglaviti ali kaj podobnega. Ne, treba imeti samo pametne stranke, glavo je treba dati strankam in razum in pa seveda imeti v njih ljudi, ki ne mislijo, da so prišli na oblast za to, da bodo nekim parcialnim interesom ali pa celo svojim zasebnim interesom služili. Takrat mi gotovo tega nismo počeli. Daj, ko gledam tole, kar se dogaja, se mnogokrat spomnim na besede Georgea Washingtona, ki so ga vprašali, kaj ste skovali, ko ste sprejeli ustavo k ZDA, mi je rekel, demokracijo, če jo lahko obdržite. Da demokracijo je seveda zelo važno, da vsakdo ve, da mora prispevati k tem, da jo obdrži. In pomislite na to na naslednjih volitvah, kadarkoli že bodo. Hvala.